rečemo, da je že to tradicionalno. Danes so z mano Maja Ravnikar zapukal še prav mene, Kaja Pucik-Bavpetič in tokrat malo spremembe. Imamo eno knjigogramerko, Tanjo Kunej. Najdete... Najprej smo posvetili krajšim predstavitvam, da jih malo spoznate. Majna strast za knjige se je začela že pred osnovno šolo. Od nekdaj rada bere, zadnjih nekaj let pa tudi piše. Pred kratkim je šel njen roman v 2 delih Vezi, ki je vidite tukaj. Kažeš? Ki je mešanica različnih žanrov. Na straneh najdemo elemente distopije, fantastike, trilerja in romance. Glavni junak je mlad zdravnik, za katerega je dobila navdih med študijem medicine. Trenutno živi v Celju, v prostem času hodi na kubansko salso, rada se rola in druži z nečakoma. Na sredini imamo Kajo, ki je diplomirala iz angleškega in francoskega jezika in književnosti na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Nekaj let je delala kot prevajalka in v slovenščino prevaja tako fantazijska kot romantična dela. Zdaj tudi sama piše, predvsem v angleščini pod psevdonimom Zoe Ashwood, za katerega ustvarja fantazijske in paranormalne romance. Srebrne vezi so njen prvi roman v slovenščini, ti lahko kažeš? Ja, sej. In Kaja živi v Ljubljani z možem, otrokoma in zelo kosmatim psom. Tanja je knjigogramerka, ki ustvarja knjižne vsebine pod imenom Pleve Tanja. Na Filozofski fakulteti v Mariboru je doštudirala prevajanje in tolmačenje v jezikovnih kombinacijah slovenščina in angleščina. Med študijem je prevedla kopico ljubezenskih romanov v angleščino in kljub temu, da je bil to njen sanjski poklic, jo je pot kasneje zanesla v marketinške vode. Projekt, s katerim se trenutno največ ukvarja, je bralni besednjak, angleško-slovenski slovar knjižnih in bralnih izrazov. Zdaj pa par vprašanj za publiko. Vsi roke gor, kdo bere fantazijo. Kdo bere romance? In kdo bere torej romantazije oziroma romantazijo? Dobro. Zdaj pa bomo začeli kar pri Tanji, torej na skrajnem koncu nize. Ti veliko bereš v angleščini in zelo rada imaš romantazijo. Ali nam lahko približno orišeš, kaj so značilnosti tega žanra in se pravi, recimo, katere prvine se največkrat najdejo v knjigah in ali se tudi razdeli na podžanre? Mora biti lučka. Kaj pa zdaj? Ja. Zdaj se lučka mora svetiti. Pa pa šupete. Torej, romantazija je zdaj en tak bolj nov izraz, čeprav sam po sebi ni nov, je pa zdaj zelo popularen in je to neka skovanka med romanco pa fantazijo. Zdaj, kako smo se pogovarjali na knjigogramu, bi rekli, da je to, da spada pod žanr fantazijo in pač ima romantične elemente. Torej pač je zgodba fantazijska v osnovi, s fantazijskimi elementi, ampak tista osrednja, kako bi rekla, tema je pa neka ljubezenski odnos, pa tudi kakšni drugi mogoče politični odnosi med ljudmi, ampak gre pa večinoma za romanco. Zanimivo, kako ste zberejo fantazijo, romance bolj ženske, romantazijo pa definitivno ste samo roko dvignile ženske. Ja, to sem namenoma vprašala, ker me je zanimalo, kakšen procent rok se podvignilo za prvi žanr, seveda podžanr. Zdaj pa, ko že omenjamo, da je tega v angleščini ogromno, kaj ti si svojo pisateljsko pot začela ravno v tem jeziku? Zakaj si se tako odločila in kako je potekala pot? Je bilo na začetku težko? Ja, vsako pisanje je težko, tako da ne glede na to, v katerem jeziku si. Odločila sem se za pisanje v angleščini, zaradi tega, ker čisto preprosto, to je bilo kaj pred 7-8 leti, ko sem začela več pisati, predtem sem pač objavljala. In spravi, romantazija in paranormalne romance, ki so pač meni najbolj ležale kot avtorci, v Sloveniji nekako še niso bile toliko razvite, da bi pač si takrat želela biti prva, ki bo se podajala v to. In predvsem tudi pač trg je večji v angleščini in če sem hotela od tega živeti, kar zdaj počnem, sem lažje to naredila po angleškem svetu.
zdaj si nekako prva, kar si tudi pri nas naredila. Ja, ampak zdaj je bilo že to v bistvu tudi prevodov, da se je pač ta žanr nekako ustalil pri nas in se mi zdi, da smo zreli za to, da v bistvu začnemo cepiti fantazijo v podžanre, no? Da ni samo ona klasična Tolkienovska fantazija, ki jo sicer obožujem, ampak da jo začnemo pač se pravi tudi podžanre in romantici je definitivno. Koliko romanov pa že imaš v angleščini, ko so te sprejeti, se dobro prodajajo? Prodajajo se dovolj dobro, da poživim tega. Imam jih tam blizu 20, pač pišem v serijah, s čimer se lajšem delo, zaradi tega, da pač v bistvu delujem z večjimi knjigami znotraj enega sveta, kar moje bralke, ki so večinoma bralke, tudi najrajši. Zdaj pa mogoče vprašanje za vse, zakaj se vam zdi, da je ta žanr v tujini toliko popularen in zakaj se ga v slovenščini tako počasi lotevamo? Mogoče bi morali tudi publiko vprašati, pa oni povejo, zakaj recimo, mislim, ne vem, mogoče tudi, ker na TikToku je recimo to zelo popularno, ne, se deli pa, se mi zdi, da slovenska filmogramerska skupnost je bolj, še vedno nas je malo. Sicer poskušamo ustvarjati tudi več romance, o romancah, o fantazijskih romanih, tako, ampak večinoma se mi zdi, da se bolj poskušate še zmeram, recimo vi, gledam Urško, slovenskih romanov, ne, pa pač slovenskih pisateljev, tako. Zdaj nas je pa že nekaj, ko recimo mogoče zaradi poklicne poti, ki smo jo obrali, ali pa tukaj delamo v prostem času tudi beremo, se mi zdi, da smo, da se, nekako se ne moremo najti, ne. Je res, da ni tako popularno, mi poskušamo to narediti bolj popularno, ampak se mi zdi, da občinstva še ni toliko. Zdaj, kako sem se pogovarjala z nekaterimi bralci, so rekli, da pač predvsem preberejo to, kar je prevedeno, fantazijsko v slovenščini, ampak odnehajo, ker ali po prvem delu ni naslednjega prevoda, naslednjih delov, pa tudi zaradi tega, ker so recimo prevodi slabši in potem jih minjamo tega. Zdaj, v angleško govorečem svetu pa dobro po tujini, pa po moje to razširjeno tudi zaradi tega, ker marketinško dobro naredijo. Bi še kaj dodali? Ne, ne bi to uspel. Zdaj, mogo sem še rekla, da se mi zdi, da dejansko ljudje ne vejo, da to obstaja. Jaz sem eno kolegico, ima podobne interese v življenju, ampak ne pozna Sarah J. Maas, ne pozna Rebecca Yarros. In ko sem ji pač predstavila te knjige, bila čisto navdušena. Pada je noter ful vesela, da dejansko obstaja nekak žanr, ki je pač fantastičen, romantičen, avanture, močni ženski liki, zanimiva zgodba. Meni se zdi, da ljudje ne vejo, da se ne vem. Ja, to imaš mogoče prav. Meni se zdi, da recimo tudi tukaj, dejstvo, da vi sedite v tej predavalnici, pomeni, da mi živimo v istem mehurčku, beremo fantazijo in tako naprej, ne, se pravi, ampak to je vendar mehurček, ki se veča, hvala Bogu, tako pač kaže recimo večanje te konvencije iz leta v leto. Ampak še zmer pa pač, ne, danes, ko sem svojemu taksistu povedala, da grem sem, je bil tako, ne? Ja, kolegica je šla z vlakom pa rekla, da je bo kar veliko ljudi tam, ki je opazila, da grejo na konvencijo. No, pa če gremo kar v bistvu na vajni knjigi. Za obe vaji je to nekakšen prvenec, ne? Zate Maja sploh, zakaj je pa prvenec v slovenščini, če tako rečemo. Kako navezani sta na svojo zgodbo in kako jo delati z uredniki? Jaz sem zelo navezana na zgodbo, ker je ta 6 let, da sem jo napisala. Začela sem v letniku faksa in pač naš faks traja 6 let, tako da sem kar dolg časa bila s tem veliki, s Renom, z vsemi ostalimi. Zelo sem vesela, da se je družba Primus odločila, da sem tako izdala moj roman. Jaz sem pa prepričana, da pač to ni za vtisk, da je to zgodba, ki nobenega ne bo zanimala. Zelo sem bila samo kritična, pa še vedno sem. Tako da ja, no, zdaj potujem malo v drugo smer, ker pač je bilo to, moj roman je bil izdan septembra 2024, tako da zdaj sem že kar malo izven tega. Ampak pred kratkim sem jo spet prebrala, pa če bi bilo, da sem jo pripravila, pa da se malo spomnim, če se sploh gre.
Pa sem se počutila tako, da sem spet v nekem domačem svetu, tako da, jaz mislim kot, ne vem, kakaj je tvoja izkušnja, ampak pač kot pisatelj, liki, ki jih ustvarjaš, praktično postanejo za tisto obdobje del tvoje družine oziroma jih poznaš, so ti zelo blizu, poznaš jih intimno, mogoče pač poznaš jih boljše kot kdorkoli drug, ne. Če si si izmislil. Ja, zdaj, kaj je tvoj pa čez malce drugačen proces? Nam poveš kaj več o tem? Ja, jaz sem se, zdaj, ko si rekla, da si ti 6 let rabila, jaz sem jih zdaj uštela v glavi, približno koliko časa je trajal preden, odkar sem zasnovala osnutek do tiska, ki je bil zdaj ta teden. Leto pa pol, približno, a se motim, kaj si? Leto pa pol? Ja. Kar je bila z mano namreč na delavnici pisanja ljubezenskega romana, ki jo je organizirala Cankarjeva založba in preko katere smo v bistvu potem razvijali vsak svojo temo oziroma svoj roman. Delali smo najprej na osnutkih in na v bistvu na zgodbi romana, potem smo še vloge in smo dobili kritiko na nje in ideje za razvoj in tako naprej. In je bilo super ta delavnična izkušnja. Jaz bom rekla, da v primerjavi z tem, da pač jaz sama ponovadi vse delam, sem morala v bistvu nekako vajeti, spustiti z rok in se navaditi pač biti mička bolj potrpežljiva, zaradi tega, ker pač jaz sem navajena, da pač v angleščini, ko napišem knjigo, gre tak moji urednici, potem je urednica da nazaj, čez, ne vem, en teden in jaz to takoj pošljem naprej svoji lektorci in ta stvar se pač dosti hitro zaključi potem, ko jaz napišem tiste the end, to prvič. Tle je pač proces daljši in je pač to značilnost tradicionalnega založništva, ne samo pač pri nas, ampak tudi po svetu in je pač produkt takšen, kakršen je, in ga imamo v knjigarnah po celi Sloveniji in tako naprej, tako da pač, ja, definitivno je drugačna izkušnja, ampak definitivno ne nujno pač slaba. Zdaj me pa zanima, Maja, tvoja se dogaja nekje v nedoločljivi prihodnosti. Malo je tudi distopična, svet zaradi izkoriščanja naravnih virov ni več to, kar je danes. Kam si se ti odločila postaviti svojo zgodbo in zakaj je Burgonija, kakršna je? Ko sem jaz razmišljala o tem, kje se bo dogajala, sem pač vedno imela v mislih neko futuristično družbo, ki je sicer dosti podobna naši, ampak mogoče malo drugačna. V glavnem Burgonija je izmišljeno mesto, pa tudi cel svet je izmišljen. Veliko sem razmišljala o kak ta svet izgleda. Ne samo recimo, kot vidimo v nekakvih filmih, ki prikazujejo prihodnost, ne samo tehnološko, ampak tudi kak izgleda svet, kar se teh naravnih virov tiče. Meni se zdi, da drvimo proti nekem poslabšanju teh klimatskih sprememb in sem hotela to tudi vključiti. V bistvu Burgonija je umeščena v svet, ki je preživel te neke naravne katastrofe in se zaradi tega pač mogo prilagoditi. Recimo, če gledamo, hrana je drugačna, pač naravni viri so zelo, jih ni veliko in pač ljudje ne morejo jesti hrano, kot jo mogoče mi jemo zdajle, ne, sveže sadje, zelenjava, pač imajo kašo, ki je predvsem hrana revnih. Z različnimi okusi sicer, ampak pač vseeno kaša. Ja, pač vse vidijo neke, ni to, kot bi rekla, glavna tema romana, ampak sem pa hotela vključiti pač to prihodnost, ki se mi zdi, da se vidi pri nas. Potem tudi recimo pač ni več takih avtomobilov, ki jih mi poznamo, revščina je, pač zelo prikrito se pač poznajo posledice nekih takih naravnih katastrof, ki so jih pač moglo to mesto oziroma ta svet preteklosti dati skozi. Je pa tako zelo subtilno, no, tako da ja, me veseli, da si to opazila dejansko. Ja, ker mi je bil ta svet res všeč, pač nisem jaz zelo rada distopije, pač to včasih nisem brala, pa se mi je pol zdaj tako nekaj posebnega. Zdaj pa še mogoče za vse prisotne, a kdo že prebral to knjigo? Ok. Če za vse prisotne poveš malo, recimo samo v prvem delu, malo zgodbe, tako da jim ne bojo izdali preveč kvarnikov, ampak jih toliko prav, da jih bomo moče zanimali, da počnejo brati.
Ja, no pač tega vprašanja pa nimam rada drugače. V treh stopih. O čem je tvoja knjiga? Ja, kje začeti? Ja, jaz ponavadi pa začnem pri glavnem junaku, to je Ren Tivoli, naš zdravnik, v glavnem, on je pač živel zelo velik del svojega življenja samo s svojim bratom. On bila sedaj edina družina in njegov brat je ves čas skrbel za njega. In zdaj pač prišel čas, Ren je dokončal fakt, začel delati, se počuti dolžnega, da mu nekako povrne, kar mu je pač veliko omogočil prej med študijem, pa potem, kar mu je bil taka neka opora in se pač veliko zdaj počuti končno sposobnega, da lahko amator vzame vajeti. Živita v zelo revnem delu mesta in pač želita se odseliti, nekako izboljšati življenje, najti neko srečo, ampak nažalost veliko pač umre neke nasilne, tragične smrti in Ren je vržen v neko situacijo, ki je pač prej mu ni bila znana. Veliko se je ukvarjal s stvarmi, ki jih pač Ren ni poznal in zadeva se zelo zaplete, razplete, v glavnem veliko stvari se dogaja na podkistem, ko pač njegov brat umre. Ja, zdaj, ker pač imamo danes tukaj tudi romantazijo, v prvem delu se malo se tam začne nekaj izkriti, a sem nisem še prebrala drugega dela, ampak se v drugem delu to kaj bolj razširi, lahko veš? Ja. Zdaj, ko bom prišla domov, grem brati še drugi del. Zdaj, Kaja, v nasprotju z Majinimi romanom je pa tvoj postavljen v preteklost, kjer ni tehnologije in pač viri pa so, te naravni viri pa so, ljudje so naravni viri pa zelo povezani. A ti bo težko pisati v tem svetu brez tehnoloških pripravic? Ne, sam pač sem imela precej vaje že od Zoe, ker sem pač imam že svet, ki je tako pač fantastičen in ne vem, pač feudalno, zgodovinski nekako, tako da ja, sem bila navajena tega. Zdaj pač ti govoriš o Gorjanski, Brezinski, Raški in Pareški, to je recimo so tvoji 4 okraji, ne? In a je tvoj svet navdahnjen iz resničnega sveta? Ja, jaz sem pač poskušala narediti svet, ki bi bil zelo podoben nekako neki zgodovini Slovenije, brez da bi dejansko to bila Slovenija. Tako da pač tudi na začetku imamo en zemljevid, ki je, lahko pokažem, kar je bila tako najboljša stvar, ker pač meni tako, če ima knjiga zemljevid, je avtomatično tako ima že plus točko za to, da bo dobra. Tina Dobrajcega je narisala in je res super. Skratka, to zdaj, če bi preslikal ta zemljevid na zemljevid Slovenije, seveda se ne poklopi, no, ampak jaz sem si nekako, recimo ta moj Črnograd s tem gradom na enem takem hribu je tako, ne vem, lahko si predstavljate pri nas, ali grad Žužemberk, ali Cerski grad, skratka neke te utrjene gradove, ki so pač posejani po Sloveniji. Te reke so zelo pomembne, ker se mi zdi, da so pri nas tudi pač v bistvu je življenje vedno nastajalo ob rekah, že samo Ljubljana, no, ampak pač tudi druge. Potem, ne vem, ko gremo k Nadji v tisti Vingar njen, je tako, sem si predstavljala, da je en iški Vingar, pač mi zelo veliko, že v otroštvu smo hodili pač starši po Sloveniji in zdaj tudi to nadaljujemo z družino in z otroki, no. In meni je lepo hoditi pač po Sloveniji in raziskati te konce, ki niso čist najbolj te tradicionalne, ne vem, Bled pa tako naprej, ampak kako šmečkan zavid na stran, pa sem hotela nekako, da se slovenski bralec domače počuti v tem svetu. Dva dni nazaj si objavila eno fotografijo nekega svetišča, je to tudi? Ja. Ena od prizorov oziroma prizorišč, ena od scen v tem romanu je Kirin tempelj, kjer je pač tiste, kamor se pripeljejo in kjer prespijo ti junaki, viki, kakorkoli. In smo zdaj pred kratkim smo spet ponovno z starši in z družino obiskali Mitrej, antični Mitrej nad Rožancem v Beli krajini, ki je v bistvu eno tako zelo majhno, ampak zanimivo svetišče, ki so ga postavili vojaki rimski, ki niso pač v bistvu so verjeli v drugega boga in so se morali skrivati. In se mi zdi, da je to zelo zanimivo. Je pa osebna nota, je pa to, da je skratka tik pod tem rožanskim Mitrejem je imela v vasi hišo moja prava veca, mama Ana, in pač spravi je bila to ena stvar, ker sem jaz pač kot otrok že spoznala in takrat moram reči, da se mi je zdaj del manjši,
kot je bil takrat, ker sem bila jaz na zadnjem mejna, ko sem tam bila. A za to posvetilo babici? Babi je pa druga babi, to je babi Lelo. Ja, to sem pa zaradi tega, ker jaz sem v bistvu hotela ta roman napisati zato, da ga bo v slovenščini, da ga bo lahko tudi ona brala, ker moja mami, ki tam sedim v zadnji publiki, ona bere tudi vse moje romane v angleščini, babi pa ne more, zaradi tega, ker ipak je ona tudi bralka romanc, zelo rada take zgodbe. Sicer ne vem, koliko bo fantazija všeč. Me že vprašala, kaj, a boš tudi kakšen normalen roman napisala? Svetko babi. Sorry. Še tebe za to zagonetno vprašanje, če nam postaviš en manjši okvir tvoje zgodbe. Ja. Pravi, knežna Mila je hči črnograjskega kneza, ki je tiran in ona, spravi, po spletu okoliščin osvobodi svojo mamo, ki jo je ta oče dolga leta zatiral. In ko oče to odkrije, kaznuje njenega brata, ki je pri tem pomagal in Mila mora pobegniti. In v bistvu se potem zaplete z druščino cestnih razbojnikov, ki jih vodi Gaber, ki najprej seveda noče imeti opravka s to knežno in se tudi blazno nadležna, potem pa, kot vsi vemo, se pač omreži, tako, ja. Skratka, potem ugotovita, da ima sta določene skupne cilje in čeprav je Gaber pač precej prikriva in Ja. Zdaj pa, ko smo ravno že omenjali vsa ta poimenovanja, kako se v bistvu odločata glede imen? Zdaj pa bom tukaj pri tebi, Kajaš, ker bomo še vedno nadaljevali pri tebi. Malo Čateže, Domovoj, Rusalke, Soglavce in mnoge druge. A mogoče kaj iz tega izvira s kakšne metodologije? To so slovenska, slovanska veslovna bitja. Jaz sem pač celo, tako kot sem rekla, pač želela sem, da je to se nekako v naših krajih dogaja in potem sem pač ta bitja prevzela iz slovenske folklore. Jaz sem si želela, da je vibe nekako takšen, kot če bi se znašel v Petru Klepcu sam za odrasle. Ja, kar se pa imen tiče, sem pa čisto preprosto v bistvu iskala predkrščanska slovanska imena, tako da ni nobenih Petrov ali pa Kristin, ker so sicer krasna imena, ampak pač smo šli manjčkrat dlje nazaj v preteklost. Pa Lukcu podala na Tanjin konec, da lahko postaviš svoje vprašanje za Majo. No, to je bolj moja opaska. Ko sem brala knjigo Vezi, sem opazila, da recimo ena imena najprej so bila slovanska, ali pač ne, Volko, piše se Tivoli, zdaj, to je nekaj slovanskega. Pa si imela pa nekaj čist druga imena, ki seveda zelo nimam tle, ampak... Pa naštela? Tekla Ki, ali prav Tekla Ki? Anisaki, Starsa, Sotra, Kjalamba. Ja, ne, recimo Jalamba, to mi je bilo tako, to je mi tako afriško bilo. In se šla googlati na dejansko neki v Ugandi, se mi zdi, neko naselja ali neki v Ugandi. Potem so bila neka ruska imena, pa tako, in azijska, se mi zdi. Vem, da, dobre, Karen je sicer japonsko, pač tle se je moja teorija podrla, ker sta pač oba dva, mislim, ker sta en je Volko, en je Ren, sem rekla, okej. Sem rekla, da te bom vprašala, ker pač mi je deloval, sem si rekla, okej, to je ta nek neznan svet, a je možno, da recimo, da sistem raso ali pa kulturno ozadje poudarja? Ja, ful se dobro razmišljala drugače. Pač, jaz, ko sem razmišljala res, kako bo to izgledalo, nisem razmišljala samo, ne vem, tem futurističnem vidiku, kako izgleda to mesto, da tudi izgledajo ljudje. Enkrat sem brala en članek, ki je v bistvu opisoval, kako bomo mi ljudje izgledali čez, ne vem, 100 let recimo. In pač pokazal tam računalniško narejene fotografije oziroma pač slike ljudi prihodnosti, kako bomo mi izgledali, kakšne barve oči bomo imeli, kakšne rase bomo, ne. In so bili v bistvu ti ljudje mešanica vsega, ne. In tudi jaz sem si v glavi predstavljala moje like kot v bistvu genetska mešanica različnih prilivov, ne vem, afriški, azijski, evropski, skandinavski. In v bistvu noben človek ni pripadnik ene rase, pa ene kulture. Zgledajo mešano, eni so mogoče malo bolj v eno smer, drugi malo bolj v drugo smer, ampak v bistvu za nobenega ne bi mogel reči, ta je pa, ne vem, Španec, ali pa ta je pa, ne vem, iz Kitajske, ne. Ker pač to je futuristični svet, v katerem se res, ne vem,
pred 100 leti smo si bili zelo različni, pa že zdaj imamo pač ljudi, ki so mešanih ras, mešanih kultur, pred 1000 let še bolj razlike, ne. V prihodnosti, ne, pa v bistvu pač izgleda tako, da se bomo mi potovali na druge konce sveta, naš genetski material se bo mešal, v bistvu bomo izgledali čisto drugače, kot pa zdaj izgledamo, ne. In iz tega tudi v bistvu izvirajo imena, ne. Ena imena so res pač neka navadna, ne vem, Doris ali pa ne vem, še druga, nekatera imena so izmišljena, nekatera imena so iz drugih kultur. In jaz sem pač hodila to prikazati neko mešanico v bistvu vsega, no. Ni ene kulture, ampak je v bistvu kombinacija vsega. Tako da v bistvu iz tega to izhaja, ful dobro. Ful dobro, to mi je bilo všeč, ja. No, mislim, najprej sem bila zmedena sicer, ker sem tako poskušala, najprej sem na tvoje prebrala, pa sem rekla, da grem za vezi. Pa sem bila tako, tu pa imena neki ne štima, ni isto, ni v istem smislu, pa sem pa potem sem pa rekla, ok, mogoče je pa v tem torej, nekaj, da ga moram vprašati. Moja sestra je isto rekla, jaz sem pač in ni bilo všeč. Mislim, ja rekla, da jo je zmedeno, ampak ja, mogoče ni dost, kako bi rekla, razdelano, no. Sem hotela biti mogoče malo bolj subtilna, tako da ja, mislim, ful se mi dopade, da si to pač tako razmišljala res. Ok, zdaj pa še eno zanimivo naključje. To, ko vidite, kako je naslov, so srebrne vezi in vezi. Nisem namensko spozbrala, zgodilo se je pa, že sem vedela, da hočem Kajo na svojem pogovoru, pa sem šla pa malo brskati, nisem mogla zraven otroške ali tako, mladinske fantazijske literature, ker ne bi bilo primerno. Tako da potem sem najdla Majo in ti imaš naslov vezi. Tako da, zdaj mi zanima, kaj so te vezi v vajinih romanih? Ja, pri meni so srebrne vezi pač gre za srebrne ovratnice, s katerimi v bistvu ljudje zasužnjijo lahko tiste, ki niso samo človeške krvi. Ne gre samo pač spravi za te bajsovna bitja, ampak tudi pač za vse, ki imajo kakršnokoli mešanico krvi, tako kot si ti rekla, što vse imajo mešano med sabo. Ampak hkrati so pač ti odnosi potem med ljudmi, oziroma med bitji, ki so zasužnjene in ljudmi, ki jih si lastijo na nek način, pač zelo kompleksni. Ja, v mojem romanu so pa vezi nek naravni pojav, ki se zgodi, ko se pač nekdo rodi, se sklene vez med njim in eno drugo osebo nekje na svetu in pač ta oseba ti je duša dvojčica, ljubezen tvojega življenja, človek, ki ti je usojen. Pač sliši se ful idealno, ne, vsakdo bi rad vedel, ne, pač najde neko osebo, ki ti bo stala ob strani, ne, pač to je tisto, po čemer vsi hrepenimo. Ampak pač v tem svetu je problem ena to, da pač ne veš, kje so, ne, lahko da so, ne vem, za naslednjemu vogalu, lahko da so pač na drugem koncu sveta. Druga stvar pa je, ne, v Borgoni je pač nastala ena organizacija, ki zna to vez zelo dobro izkoriščati, ne. In dokler si ti mlad in ti tega svojega povezanega še ne srečaš, ne, je ta vez zelo ranljiva in jo lahko nekdo odreže. In iz tega pač izhaja ves ta konflikt, ki se dogaja v mestu. Potem, ko pa enkrat se srečaš za to osebo, ki ti je usojena, pa pač ta vez, kako bi rekla, ne morete se več ločiti, ne. In pač to je zelo tak vzrok vseh težav in vojne, ki se pač dogaja, tako da, ja. Morata biti pa nujno rojena na isti datum? Rojena morata biti na isti datum, 24 ur na razne maksimalno, lahko sta pač ženska moški, lahko sta moški, ne, spol pač tukaj ni pomemben, lahko sta iz različnih, kako bi rekla, družin, po bogastvu ali pa z različnih krajev, ni nobenega pravila, no, je pa pač ta oseba v bistvu tvoja duša dvojčica. Pa razmišljala, kaj bi bilo, če bi bil nekdo ful mehka, ne, pa že odrasla sem se pol spomnila tega pravila, za rojsten dan, tako da ne bi šlo skozi. Ja, Kaja, če se vrnemo malo v tebi, tvoji angleški romani v angleščini so veliko bolj eksplicitni kot srebrne vezi. To je res. Kaj stoji za to odločitvijo? Misliš, da naša publika še ni bila pripravljena? Ne, jaz sem omenila, da je posvečena moji babici. Ja, pač zdi se mi, da vsi smo tudi pri nas brali 50 odtenkov sive, pa razne Silvije Day in tako naprej in zgodovinske romance, kjer smo zelo do eksplicitnih scen prišli.
Ne vem, nekako se mi je zdelo, da je pač ta nivo kar pasal v to zgodbo, da pač je bilo točno to, kot je bilo treba. Moram pa reči, da to je se pravi moj najmanj spicy roman, je pa moj urednik Aljoša Harnamo rekel, da je zardeval med branjem in urejanjem tega, tako da jaz ne vem, no. Zdaj pač očitno sem jaz zelo neobčutljiva na te zadeve, da nekdo drug pa mogoče bo, no. Meni je drugače dobro, recimo, ko gledamo v kakšnih filmih, ko imajo spolne odnose, in pač kar zaspijo. Pač noben se nič ne umije, noben pač nič ne naredi. In mi je prav dobro, da se dali noter pač dejansko, da se pač obrišata tam z neko srajco in pač to je življenje, ne, pač moraš pa nekaj narediti, ker ni kar odrezano, tako da to je bilo prav dobro. Ni hollywoodsko. Ja, ni hollywoodsko. Ja, mogoče zdaj gremo na še eno vprašanje od Tanje, če si ga spomniš ali tudi jaz poperem. Ker sem jih prej povprašala, da se lahko tudi ena drugim postavijo vprašanja, pa sem jih potem kar vključila pač vmes med svoje, da so bile tako zelo dobro. Ja, pisanje knjige, ki postavlja fantazijski svet, je v bistvu zelo kompleksen proces. In ker moraš pač v bistvu poleg zgodbe in likov vzpostaviti čisto nov svet, pravila, pač magične sisteme, od kje smo črpali ideje in a je to iz obstoječih zgodb, no, kaj smo že malo slišali iz mitologije, ali je to čista domišljija? Pač jaz mislim, da noben roman, ki bi ga zdaj napisala, stoji sam za sebe, ne. Jaz berem veliko in pač na mene vplivajo literatura, knjige, filmi, vse, kar v bistvu vidim okrog sebe in ne morem reči, da zdaj je pa to zdaj čisto originalno, nikoli še svet ni videl tega, nikoli še nismo videli teh likov. Po eni strani se meni zdi pisanje v domišljijskem svetu ful bolj enostavno kot pa v nekem realnem svetu, ker če pišeš v realnem svetu, ga moraš opisati na tak način, da je realen, ja, pač ne vem, če pišeš o Londonu, moraš biti v Londonu, ne, če pišeš o, ne vem, nekom, ki je, ne vem, slikar, ne, pa sam nisi slikar, pač moraš vedeti, zakaj se gre, ne, če pa pišeš o nekom, ki je plod tvoje domišljije, ne, je pa to ful bolj enostavno, ker si pač sam lahko zmisliš svet od nekih pravil do magije, do lastnosti, ki jih ima ta oseba, lahko si zmisliš, ne vem, katerikoli poklic, ki si pač, za katerega želiš, da bi tvoj lik imel, ne. Tako da meni se to zdi dejansko bolj enostavno, kot pa pač pisanje nekih realističnih romanov, ki se v resničnem svetu dogajajo. Jaz se bom strinjala s tem, ja, jaz sicer, meni je to zelo fajn, jaz zelo rada ustvarjam nove svetove in nova pravila in tako naprej. Se pa vedno spominjam, pač, da sem brala enkrat en esej Ursule Le Guin, ki je pač pravi ena najpomembnejših avtoric fantazije in znanstvene fantastike, kar jih poznamo. In ona je rekla, da v bistvu z vsakim korakom, ko se ti v svojem svetu nekako oddališ od te naše konsenzualne resničnosti, si zapreš ena vrata. Če jaz rečem, da ima en svet 3 lune, da grem na planet in ta planet ima 3 lune, pač že s tem v bistvu nekako moram potem ugotoviti, kako pa izgleda plimovanje, kako pa izgleda svetloba po noč, a te lune hkrati zaidejo, pa je pol noč, ali tako skozi malo svetlo. Če rečem, da ne bo zelene barve, kako se potem, ne vem, lomijo druge barve in tako naprej. Pač, skratka, z vsakim korakom lahko bi si mislil, zdaj bom pa kar tle, pa bom malo magije tukaj, pa malo magije tam, pa če sem car v svojem svetu, ampak v resnici pač v bistvu z vsako odločitvijo, ki jo sprejmeš, moraš potem to odločitev držati celo knjigo in ti ne sme podreti zgodbe. Meni je recimo bilo zelo pomembno odvedno, da pač tudi kadar berem, mi gre mečkaj na živce, kadar recimo magija oziroma magične sposobnosti, kadar nimajo cene. Recimo pri Harryju Potterju, on lahko čara in čara in čara in pač nikoli mu ne zmanjka čaranja in nikoli mu ne zmanjka magije. Pač ok, če je ločen od svoje palice, ajde, ampak vedno so mi bili bolj všeč sistemi, kjer ima v bistvu ta magija ceno, kjer moraš ti nekako plačati za to, da lahko pač uporabljaš ta svoj dar. Tako da to je bilo ena od stvari. To tvoji junaki imajo. To je bilo zdaj najpomembno pač v prstovanju tega sveta. Mogoče zdaj te še eno vprašanje, tako kot bralci, se nam včasih zdi, da pri fantazijskih romanih je tako dosti enega vpeljevanja v ta svet, da so mogoče te stvari včasih predolge.
kako bi rekla, da je lažje prijeti do tega, ki nekam... Misliš ta uvod, ko imaš na začetku info, da padeš pa v ta svet, da veš, kaj se dogaja. Recimo, pri tebi, Maja, se mi zdi, da smo kar postavljeni v ta svet. Ti pač si se odločila, da ne razlagaš preveč in pač bralci pač to sprejejo. V bistvu, ja, jaz sem, ko sem pač prvič zaključila nekak svoj roman, sem šla še enkrat brat, ne. In je bilo eno poglavje čisto na začetku, ko razloži vsa pravila, ne. Razloži, zakaj je to, kaj so vezi, kaj so ženitne posredovalnice, kako je svet zgrajen, praktično res tako nek infodump je, ne. In pa, ko sem šla brat, pa ko sem razmišljala malo o tem, sem v bistvu jaz ugotovila, da pač prvo kot prvo bralce bo to odvrnila, ne. Ni to neka akcija, ki si pač, s katero moraš ti začeti nek roman, da pač pritegneš, ne, bralca. Potem druga stvar je pa tudi to, da pač bralec ni neumen, ne. Jaz lahko govorim o eni stvari oziroma meni ni treba razložiti, kaj so vezi, zaradi tega, ker bo skozi zgodbo pač to postalo jasno, bralec dojel, ne. Mogoče na začetku, ko bereš, ti ni pač ne razumeš, ali pa ne vem, se malo sprašuješ, pa kako pa to deluje, pa to drugo deluje, ampak ko se zgodba dogaja, ne, pač sproti bralec dejansko ugotovi. Pač bralci niso neumni, ne, in tako sem imela občutek, da ta prvič, ko sem, ta prva verzija mojega romana, ne, da je pač zelo poneumljala bralce, ne, in potem sem pač ta del sem dala čist stran in se mi zdi, ne vem kako pač, ko ste prebrali, da je boljš, ja. Pač da sproti ugotavljaš, zakaj se to dogaja, kako se dogaja. Ja, samo, ko si rekla prva verzija, ne, ti si v prvi verziji pač itak iščeš še najprej sveta, si ga ti sam postavljaš, pa pač nikoli ne boš objavil prve verzije. Kot res bi bilo grozen. Tako da, se strinjam. Po tebi? Sorry, še enkrat. Če si tudi mislim, kako se ti zdi, koliko je dovolj tega nekega okvira postavljanja? Jaz bi rekla, da jaz dam recimo, da v končni verziji ostane po mojem 10% tistega, kar jaz vem o tem svetu. Zaradi tega, ker pač jaz moram vedeti, kako je tam enim drevesom ime, pa ne vem kaj, ne, pač bralc pa tega mogoče ne rabno. Zaradi tega, ker tako, kot si rekla, ne, pač bralci svoje izkušnje not prinesejo in si potem svet tudi naslikajo na svoj način, ne, dva bralca nikoli ne vidita isto, kar je tudi okej. Ja. Mogoče še Tanja nazadnje vprašanje, koliko recimo bi te lahko to odvrnili, če je pač na začetku preveč pojasnjevalen pa opisan fantazijski roman? Mene osebno odvrne, čeprav recimo mislim, da Brandon Sanderson je on je kralj tega infodumpa, pa so ljudje pač navajeni in okej, gre. Ja, sorry, to smo se prej pogovarjali pred drugo, ne, pač recimo je tudi razlika, pač ti imaš zdaj, a ne, dobro, to sta zdaj dva dela, ampak to je za fantazijske, oziroma te znanstveno-fantastične mere je to vendarle kratka zgodba. To je še krajša zgodba, ne, jaz sem res hotela narediti samo stoječ roman, zaradi tega, da se nisem zaklenila v nekaj, kar bi pač nastala, ne vem, trilogija ali karkoli, vsaj za začetek. Ampak Ilka Sandersonov ali pa recimo Jordan, ki imajo pač, ne vem, 14-800 stranskih knjig, ne, pač tam pričakuješ pol več tega, pač čisto drugačne, kak druge vrste knjiga je. Pač, če bi se jaz lotila zdaj pač pisati sago, ki bo pač imela, ne vem, 5 knjig po, ne vem, 700 strani, lahko bi si potem več privoščila. Potem tudi kot bralec k temu drugače pristopaš. Pač jaz imam rada take, ki so hitre, ne vem, recimo več ena mojih najljubših knjig vseh časov je Stardust oziroma Zvezdni prah Neila Gaimana, ki ima 250 strani, je popolna zgodba, fantasy svet stoji, kljukica, ne. Po drugi strani imam pa glasno rada Jordana, ki piše razvlečene sage tam, pač pa se lahko res potopiš v sveta, ne. Pač, ja, različne stvari in pač bralcem so všeč različne stvari. Kaj ti boš sama postavila vprašanje ali Peru? Ja, lahko je. Ja, mene je v bistvu zanimalo, če si imela, zaradi tega, ker Ren, ne, je zdravnik, tako kot ti. In me je v bistvu zanimalo, a si imela pač pri pisanju svoje zgodbe, zaradi tega pač ti je to olajšalo pisanje, ali si imela v bistvu težave, zaradi tega, ker si recimo pač prišla do neke situacije, kjer ti veš, da bi recimo morala ravnati drugače kot zdravnica, on je pa ravno tako. Ja. Ja, jaz, ko sem začela pisati, sem pač razmišljala, kdo bo moj glavni junak, ne. In že sam podvig pisanja se meni takrat zdel zelo tako težko pravilo in sem si hotela pa zadevo malo lajšati in sem pač dala redno ta poklic, kot imam tudi jaz, ne. In sem si mislila, da okej, pač to bo simpel, to bo za mene pač ful, mislim, lažje mi bo, kot pa če bi recimo šla, ne vem, da je odvetnik ali pa da je, ne vem, avtomehanik, pač jaz njem polno avtih, ne. V glavnem pač bi mogla te zadeve ful bolj raziskovati in sem si pač rekla, okej, ne, to pač bo malo malo, ne.
Tako se je začelo v bistvu, ne. Potem sem pa jaz ugotovila, da skozi Rena izražam jaz dejansko svoje frustracije, pa pač svoje želje. Tako zelo me moti, kadar je pač naš poklic predstavljen v medijih kot, ne vem, neka taka zadeva, tako, zdravniki so bogovi, ne. Pač ni mi všeč, da vidimo v, ne vem, Dr. House, ko se vlada. Ali pa da pač, ne vem, Ren je mat, Ren je na začetku kariere in kot tak pač sem ga hotela tudi počlovečiti in predstaviti, da on pač ne zna vsega razrešiti, ne. On ne zna nekih težkih operacij izvajati, ali pa da bi. On tudi recimo je zelo omejen, glede na okoliščine, v kateri se znajde, ne. On nima pri roki vseh možnosti, ki bi pač, ne vem, nekdo v bolnišnici recimo imel, ne. Nima na voljo rentgena, nima na voljo nekih osnovnih laboratorijskih preiskav, na katerih dejansko zdaj naša medicina pač sloni, ne. In sem ga hotela predstaviti bralcu kot pač človeka, ki je hoče delati dobro, ki je dober človek, ne, ampak ima tudi, ne vem, svoje dvome. Je zelo včasih nesiguren vase, ne, se čuti, kako bi rekla, ne dovolj izkušenega, ne, kar pač tudi ni, ne, na tej stopnji. In je pač tudi to izhajalo iz mene, ne, ker se jaz tudi tak časih počutim, ne, pač, in sem res hotela narediti nek lik, ki, ja, pač je junak, ne, ampak ima pač dela napake, je kompleksen oziroma se tudi velikokrat zmoti, ne. Pač moje bistvo je bilo tudi, da vsaj hoče delati nekaj dobrega, da se vsaj trudi, da pač dela dobro, ne. In iz tega pač je to vse potem skupaj prišlo. Zdaj pa, če gremo še malo na drugo stran, boš kaj vprašala o Monster romancu? Zdaj, ker nisem točno ziher, kak je to potekalo, ko ste imeli s Karmen, ta proces, ko ste pisali romane. Zdaj, a so ti rekli, recimo, dej v tem žanru nekaj napiš, ali si se ti... Ne, jaz sem se čisto sama odločila. Kako to, da si želela se malo deliti, a ja, se je zaradi babico, ne? Da si se želela malo deliti? Babico vzura. Ne, pač, zdaj se mi je... Hotela sem slovenski roman napisati kot prvo, pač zdaj ne pravim, da nimamo pri nas pošasti, ki bi bilo vredno postlo spraviti, ampak... Ja, zdi se mi, da Monster romance je podžanr paranormalne romance in zdi se mi, da pač v Sloveniji nekako zdaj smo prišli do prve cepitve žanrov in potem bomo šli vedno globlje se bomo spuščali v temo svojega uma. Tako da imaš še čas. Ja. Pa si kdaj mislila tudi, da mislim, da nimaš še prevodov, ne, teh romanc v angleščini, v slovenščini. Ne. Pa imaš kako željo? Jaz mislim, da bi bilo izjemno boleče prevajati svoje knjige, čist... No ja, saj, če bi se kdo drug tega lotil z veseljem, ampak jaz osebno pa si mislim, ko sem... Zdravo tebe! Najprej bomo naredili pred branjem besednjaka oziroma še pri kakrem drugem slovarčku, da se prevaja sploh kakaj take scene, da se najde boljše besede kot take, s kateri se mi norčujemo na knjigogramu. To je pa ena najboljših debat na naši delavnici pisanja ljubezenskega romana, kako poimenovati dele telesa. Razne sulice, pa žametne junake. Ker to je to cringe. Ja, sej. Tudi če poslušaš knjižno slovenščino, ne, da bi mogoče na tak način... Če prdes ta razmak med knjižnim pa govornim govorjenim jezikom je ful večji kot pri angleščini mogoče in potem zaradi tega je to... A to so zelo medicinski izrazi, v fantazijski pač te zgodbi, ki se dogaja nekje v enem feudalnem svetu, pač ne moš imeti... No, moji otroci tam sem. So rekla, da ne bomo šli preveč. Evo, zdaj sem tle samo eno vprašanje, potem ga bom izkoristila za na konec, ki je od Maje. Mogoče kakšno vprašanje iz publike? Seveda. Delavnica, mislim, da je ljubezenskega romana. Si rekla, da bomo pisala ljubezenski svet. Ja, ni bila A se te kako so to pomeni? Ne, v redu, sej tudi nisem edina, sej Jan, naš edini delavničar, Jan, ki žal še ni dokončal svojega romana, ker je imel vmes, ne vem, magisterij in otroka in vse živo. Upam, da ga bo, ker je bil ful dober. Oni imajo eno tako
meni se zdi, kot en tak, sicer romanca bi bila, ampak tako, Rosemary's Baby, horror slash, ne vem, ja, otok, ki je otok zelo, ful dobra ideja, tako da, ja, ne, nič mi niste čudno gledali. Katarina mama je znana, ki jih ne vrana. Prišla v, jaz ne bom nikoli pozabila te scene, ki jo je povedala. Prišla v bralni klub, knjižnici in povedala, da je bere fantazijo in je napišla. Ja. Mislim, vse sem rekla, mehurček smo. Mehurček smo, ampak jaz mislim, da se vseeno tudi ta mehurček širi, kar lahko dokažemo s tem, da imamo to knjigo, ki je šla pri Cankarjevi založbi, torej prihajamo v mainstream, kar je lahko dobro in slabo, ne me narobe razumeti, vedno prihajajo pa pač tudi slabe stvari s tem, ampak jaz mislim, da bomo počasi zrel trg za to. Še kakšno vprašanje? Gledam vas. Okej. Maja, boš sama postavila? Ja, se spomnim. Okej, moje vprašanje, zakaj je pa v bistvu, zdaj me zanima, kaj boš naprej pisala? Ali boš poglobila ta svet, ki si ga zdaj ustvarila? Boš razširila to slovensko-slovansko mitologijo, ker je dejansko zelo zanimiv, pa neodkrit, mislim, veliko potencijala še ima. Razmišljaš, da bi pisala v nekem drugem žanru, kakšni so plani? Zdaj trenutno pišem za Zoe, to se sicer sliši, kot da imam pač razcepljeno osebnost, pa nimam, samo pač dva pseudonima, no, ampak ja, ta svet je dejansko definitivno ima še prostor za kakšno zgodbo, nič ne bom obljubila zaradi tega, ker pač ne vem, lahko da mi bo pasal, jaz sem tako dosti, kar je lahko slabo, da pač grem tja pisati, kjer me nekako muza žene in kjer je tista nova, shiny zadeva, ki je najbolj zanimiva v tistem trenutku. Tako da jaz ne bom rekla ne, definitivno za stvari, ker bi jih še se želela raziskati v tem svetu. Hkrati imam pa tudi pač potem eno idejo o enem povodnem možu, ki bi bil recimo ful zanimiv lik, kako smo želi pri Monster Romance, a ne bi. Pa da bila romanca za isto. Kar se pa tiče drugega žanra, jaz mislim, da bom vedno pisala romance. To je tako nekak moj žanr in pač fantazijska romanca je pa nekak združenje dveh stvari, ki jih imam najraješ v literaturi, tako da to je kar, kjer se najbolj počutim. Povodni može bil ful dober, po mojem. Ja, si predstavljate, dejansko je France Prešeren napisal prvo slovensko Monster Romance. Ja, skritje. Kaj pa ti Maja, bi šla še naprej v tem svetu? Kaj drugega? Pač zgodba Borgonja je zaključena, tako da kar se tega tiče, je to, kar je, ne. Moj naslednji projekt, ki ga dejansko že pišem, je pač isto nasprotje, pač v tem romanu se zgodi ful slabih stvari, ne. Zelo je veliko smrti, pa pač umiranja, duševnih težav, stisk, žalovanja, ne. Pač Ren je bil res navezan na Volka in pač to se kaže, ne, skozi celo zgodbo. In sem se pač odločila, da bom napisala nekaj čisto drugega, tako da zdaj naslednja bo ena lepa poletna romanca, kratka, lušna, da se imaš fajn, da se... Fantazijska? Ne, ni fantazijska, sorry. Ampak pol naprej, jo pač, ko si pisatelj, ko za enkrat začneš pisati, se mi zdi, da pač ti začnejo ideje kar mrgoleti in pač ful je stvari, v katere bi se rad poglobil in pač nikoli ne moreš tega raziskati in to je pač pa en problem. Ne moreš pisati tako hitro, ko razmišljaš, pa ti pač prihajajo stvari v glavo. Jaz se strinjam, pač kot bralci se mi zdi, da imamo velikokrat ta problem, da je naš seznam knjig, ki si jih želimo prebrati, večji od tega, kar smo sposobni prebrati v enem življenju, a ne. Pač potem se mi zdi, da ko pa začneš enkrat pisati, pa odpreš ta jez nekih idej in stvari, ki se ti pletejo po glavi, pa se začneš soočati tudi s tem, da ne moreš napisati vseh stvari, ki jih hočeš napisati v to kratkem času. Kako doma pa je pobijati svoje like? To se bo se umestno se drugisala tega vprašanja, tako da zdaj tako malo namestna. Ti ful več, tako da ti... Vedeti, ja. Pač brez problema, mislim... A to tako pa? Naj omenim, da je zdravnica. To je problem, ja. Upam, da ne bote zavedati, v glavnem, ja. Pač vsaka smrt služi nekemu, mislim, ima namen, ne, ni pač, ne.
za Rena je bilo važno, da pač, mislim važno, se ni bilo nujno, da njegov brat umre, ne, ampak je pač to tisti sprožilec, ki njega potem naprej potisne, ne. Vse ostalo tudi ima nek namen, ne, oziroma namen tudi v tistem, da pač, v glavnem, vsaka smrt je pač težka, no. Ne, pač, to je fantazija, to ni resnično življenje, tako da jaz v svojem poklicu se trudim, da bi šla v drugo smer, ja. Ja, jaz ponavadi že na začetku vem, kaj se bo s kom zgodilo, ne. Ko začnem pisati, pač imam že zgodbo nekako začrtano za naprej in pač vem, kje bo kdo končal. Tako da pač se ne potem navežem tukaj na ta lik, za katerega vem, da bo umrl. Mislim, pač, ki bo doživel neko nesrečni konec. Ja. Recimo pri teh kajah, se je tako ves čas delal, ne na koncu nekaj groznega zgodilo, tako res, sam se mečkam se, ampak... Ne spojno. Ne, se ne bom, ampak tako, mečkam se nekaj zgodi, ampak ful sem mislila, pač, da bo še bolj grozno, pač, da bo, ne vem. Ja. Ampak, okej. Ne vem, kako ne na tvoje vprašanje, se pa ne vprašanje odgovoriti, brez da bi, ja. Ja, ne moreš, prebrati. Ja, sorry. A se je kakšno vprašanje še porodilo v tem času? Aha, zdaj pa kar vem. Mislim, da si ga ti malo prej. Katarina. Ja, kje je bil navdih za obe zgodbe? Drugi avtorci oziroma, ki črpata vse te? To je zelo težko odgovoriti, zaradi tega, ker ni en sam, ker je v bistvu pač napovrkuješ od tukaj pa od tukaj. Pač, meni se dostikrat zgodi, da vidim sceno, pač recimo ta začetna scena pač na gradu, ko oče ubije ono služabnico, preveč spojno, to ni preveč spojno, druga poglavja. No, to je bila ena takih prvih osnovnih scen, ali pa recimo pač to, ko si v tem templu govorila, da sem vedno vedela, da bodo tja prišli in tako naprej. Pač in potem v bistvu ena scena ni dovolj za cel roman, spravi prva ideja zihar ni dovolj, ampak pošto v bistvu potem nekako dati na lagar in pusti, da se tam pač paca intensa in potem nekako vrodi okrog sebe še druge scene, ki se potem povežejo med sabo. Tako nekako jaz razmišljam o zgodbah. Ja, jaz tudi ne morem reči, da je bilo karkoli specifičnega, pač... Biološke dvojne. Pač prva stvar, ki se spomnim, da mi je prišla v misel, so bile pač vezi. In pač to je bilo prvo, kar je tak neka iskrica bila. Potem pa bolj dlje časa, ko razmišljaš o tem, več stvari se ti pojavijo, jaz včasih razmišljam, pač ta zgodba obstaja nekje, ne. Moja naloga je pač to, da jo odkrijem in da jo zapišem. Jaz sem tak občutek, da pač ti liki, ti dogodki, ta svet nekje obstaja in pač jaz se moram samo poglobiti, nekako zmeditirati to, odkriti, ne, in potem... Izluščiti iz klesa. Ja. Težko rečem, kaj točno je bilo, pač kaj me je inspiriralo, ampak ja, se mi zdi, da pač lahko, mislim, da se vidijo vplivi res različnih, ne vem, distopičnih romanov, pa trilerjev, fantazije, tudi romantičnih knjig, ne, kar je pač mešanica vsega. Ja. Zanima me, kako pišete, glede na to, da imata dva zelo različna poklica, ti ukvarjaš poklicno, ti pa moraš temu v študiju se bi pisala, pa še treba tukaj naprej, pač kako poteka ta vajen proces. Ja, zame je pisanje služba. To je moja dnevna naloga in spravi jaz se zjutraj, potem ko otroci grejo doma in je pes prepojen, usedem doma za računalnik in čakam. Pač imam vnaprej si pač preden se lotam pač pisanja romana, ki je pač obsežna zadeva. Jaz ne maram recimo urejanja, meni je urejanje mojega lastnega besedila ena najbolj groznih stvari, kar si lahko narediš in še posebej recimo, ker moraš, ne vem, 5000 besed zbrisati, to je boleče ful. Zaradi tega si jaz vnaprej naredim načrt, scene si pač imam glavno linijo, potem pa si postopoma pogrem scene, vsako preden jo začnem pisati, vem, kako bo scena izgledala. Nikoli ne grem na slepo not, ampak to pač deluje zame, to ne deluje za vse, pač drugi pisatelji so taki, da morajo odkrivati svet in megli, meni to predstav. Pike dobim, pač ne morem tega, jaz moram vedeti, kam grem, sicer se zapišem v kot in potem je treba stran metati besede in to je grozno. Skratka, potem pa sedim in pišem in potem pojem kosilo in potem še malo pišem. Ja, tako da. Ja, jaz dejansko velikrat me sprašujejo, kak je pač to dvoje šlo skupaj, ne. Ker si po mojem ljudje mislijo, ja, pač medicina, to pač nimaš prostega časa, ampak pač ni tak, ne.
Za mene je bilo pisanje v bistvu protivtež tistemu, kar smo mi delali na faksu. Pač na faksu so bili res podatki, piflarija, knjige s 500 stranmi, suhoparno napisane, trenutke zanimive, ampak večino časa pač safrašul. In je pač pisanje neke domišljijske zgodbe, nekega fantastičnega sveta, je pač beg iz realnosti, neka protivtež tistemu suhoparnemu piflanju, ne, je pač kreativnost, je domišljija, je na nek način tudi raziskovanje samega sebe, ne, pač ko ti pišeš, se mi zdi, da zelo veliko v sebi predelaš, ne, in pač se mi zdi, da je to, da sem rabila, da sem pač rabila pisanje, da sem lahko ostala pač prisebna. Mislim, da sem lahko živela naprej, ne, ja. Razdelaš stvari, se mi zdi pač tudi v sebi, s tem, ko, ne vem, tvoji liki počnejo eno ali drugo, ne, tada ja, pač ne bi moglo biti eno brez drugega, ne. Ja, super, hvala. Zdaj, majne knjige žal niso na voljo tukaj, lahko pa jih najdete na spletni strani Primusa. Mislim, da so celo malo znižane, sem zadnjič pogledala. Tako nekih 10%. Kaja pa verjetno boš popisovala knjige na stojnici ali na boš? Ne vem, zaradi tega, ker ni tam organiziranega prostora. V glavnem, poiščejo. Če me še kje najdete, tako, bo še malo tukaj. Ne bom ful dolgo šukaj. Ja, malo še. Ja, hvala vsem trem, da ste se odzvali na moje povabilo. Hvala vsem, ki ste danes prišli, postavili vprašanje in upam, da se bomo naslednjo